Dobar den, majn govom tolem, pozdravljam u drugih majn informacijah. Majn informacije su takve kratke informacijske videe. In u tih informacijah, zdaj majn informacijah bomo govorili o mojemu kanalu, pač mojemu kanalu nasploh. Zdaj, najprej, če ste mogoče opazili, sem začno že kar 2 mesece nazaj uploadati videe celo v HD. In to pa zato, ker sem dobil tudi ga pač nov urejevalnik, ki mi je to omogočil. Zdaj pa mi je en prijatelj tako predlagal, da preneham z HD-jo, ker pač menda tri četrt vseh gledalcev sploh ne gleda v HD. Zdaj me zanima, a gledate vi v HD ali ne? Teda prosim, če komentirate na to, mi lahko tudi preko Skype-a pošljete, preko Facebooka, link bo tako ali tako v opisu. Povejte, a lahko preidem na zdaj na 480 ali manj še kaj naprej v 720 ali koliko je. Ja. Da, to je to. Druga reč je pa, da bi zdaj sem dosegel pred kakim parjem dnevom pred pol tedna recimo sem dosegel 200 subscriberjev, kar je veliko več, ko vas sem si kdorkoli zamislil. Ja, nisem naredil nič kaj posebnega na to. Tako da. Zato, ko sem tako lik, me sploh ni bilo te, ko vas je, te, ko je bilo 100 subscriberjev, te sploh nisem snemal. Tisto vmesno, ko med poletjem nič nisem snemal. Pa, ja, teda zdaj res 200, wow, to nisem si nikoli zamišljal, da se bo karkoli tega sploh lahko zgodilo. Mislim, 200 subscriberjev, to je nobač. Saj eni so mi prejeli, da bom samo, verjemite mi, te, ko smo z Boomlordom začeli to snemati, samo da mislila, 50 subscriberjev bi bilo že, oh in sploh, jih je pa že 200. V trenutku snemanja jih je že 214, se mi zdi. Tako da, raste, res raste. Teda, rad bi se vam zahvalil in zdaj bom začel sprejemati kake, recimo, predloge, kaj naj naredim drugačnega na temu kanalu. Recimo še kako serijo, poleg Minecrafta. Ali pa karkoli, nasploh. Kakršnikoli predlogi, kar bi se vam fajn zdel, da bi tudi kanal dobil zraven. Samo povejte, bom probal zrihtati. Tako da bo. Ker imam dobre prijatelje, mi bojo pomagali, tudi če je kaj zahtevnega. Bom najdel en način, da se bo to izvedlo. Tako da ja, to je to za današnje moje informacije, vidimo se naslednji teden. Pa, uživajte v mojih epizodah, igrajmo Minecrafta. Tako da, ja, nasvidenje.